Pozdravljeni v 28. oddaji vprašanja in odgovori o AIQ pristopu. Kot vsakič bom tudi danes odgovoril na 3 vprašanja, ki sem jih dobil na elektronski naslov, za katera smatram, da so tudi primerna za odgovor, ker vsa vprašanja seveda niso. Predvsem zato, ker AIQ ni nek vsemogočen pristop, ki lahko uredi vsaka stanja. Določena vprašanja tudi niso primerna za javno obravnavo oziroma na njih ne morem primerno odgovoriti na osnovi kratkega opisa ali pa opisa, ki ga dobim, zato ker je pogosto razlog za določeno stanje, za katerega iščete rešitev, potrebno poiskati v dogodkih, vzorcih, načinu življenja, odnosih, v katerem oseba živi ali je živela dlje časa, in teh podatkov seveda nimam. Zato so odgovori na taka vprašanja mogoči ali na programih, ki jih vodim, ali pa na individualnih obravnavah, kjer je več časa, lahko opazujem gibanje tistega, ki pač želi rešitev za problem. Lahko opazujem njegovo držo, proporcionalnost različnih delov telesa, uporabo besed, način govora, barvo glasu in seveda iz tega dobim veliko več podatkov, kjer lahko dam veliko bolj točno mnenje, kakšni so možni razlogi za njegovo stanje. Na oddaji taki, kot je ta, ki je namenjena pa bolj splošnem odgovoru, ki je seveda tudi relativno nizko, ima nizko resolucijo, se pravi, ne morem iti v podrobnosti, poskušam pa dati dovolj primeren ali pa obširen ali pa ne preveč obširen odgovor, da vam lahko odpre nova zavedanja, nova spoznanja in mogoče ustvari novo možnost, da razumete, zakaj imate določeno stanje in da obstaja možnost, da na njega vplivate, pozitivno vplivate, seveda pod določenimi pogoji, tako kot vedno, ker brez nič ni nič. Prvo vprašanje danes. Lepo prosim, če lahko z vašim širokim pogledom in znanjem o bivanju in bivajočem razložite sistemsko sklerozo, njen vzrok, pojava in namen ter kako ta proces minimalizirati ali celo odstraniti. Meni so diagnosticirali sistemsko sklerozo s prizadetostjo pljuč v obeh spodnjih režnjih, čez da so zapolnjena z neko, v narekovajih, stekleno maso. Sama sistemska skleroza je definirana kot avtoimunska bolezen, kjer pride do pretirane produkcije kolagena, ki negativno vpliva na delovanje in seveda tudi strukturo telesa. Zdaj, takoj, če katerokoli avtoimuno bolezen vzamemo in jo pogledamo z vidika AIQ metode, je vedno osnovno izhodišče učitelja AIQ metode to, da avtoimunska bolezen je posledica samodestruktivnega vedenja. Se pravi, oseba mora uporabljati entropična agresivna čustva, s katerim bi morala vplivati na okolico, da bi prenehala z vedenjem in odnosom do njega, ki ga spravlja v nemoč, ali pa nase, da bi za uporabo entropičnih agresivnih čustev spremenil svoje vedenje, dovolj zavestno vplival nase in s pomočjo AIQ vaj zmanjšal senzorno amnezijo pa senzorno odtujenost, bolj začutil sebe in skozi boljše občutenje sebe bolj dojel, kaj v bistvu ga moti, ovira, ogroža in omejuje, kakšen je dejanski razlog ali več razlogov, zakaj je tako, in bi potem skozi izkušnje in razlago, ki jo dobi skozi učenje AIQ pristopa, zmogel
dovolj močno zavestno spremembo, dovolj močen racionalen vpliv na svoj iracionalen del, da bi zmanjšal še motorno amnezijo pa motorno odtujenost, ter s tem v bistvu lahko kreativno vplival na kronične vzorce, ki ga uničujejo, zaradi katerih gre v samo destruktivno vedenje, in bi s tem lahko za sabo pustil določene vedenjske vzorce, še posebej te na podzavestni ravni, ki ga v bistvu počasi uničujejo. Seveda, zato je potrebno primerno znanje, primeren pristop, vaje in primeren način vodenja vaj, da lahko učitelj AIQ metode, AIQ dihanja ali pa AIQ odnosov omogoči izvajalcu vaj, da se zave ravni ločenosti znotraj svojega telesa, spravo ravni senzorno-motorne amnezije ali pa odtujenosti, in v bistvu dojame, da je sestavljen iz dveh oseb, iz zavestnega in podzavestnega sebe, ki sta lahko zelo različna in čeprav se tega podzavestnega dela ne zavedamo, ne pomeni, da ne vpliva na nas. In avtoimunska bolezen dejansko izhaja iz tega, ker oseba ne more se primerno boriti proti nemoči, v katero jo potiska ali drži okolje, in ne more pobegniti ali spremeniti lokacijo, iti drugam, doseči spremembo okolja na takšen ali drugačen način. In seveda, ker ostane v nemoči, v kronični nemoči in razvije kronično sovraštvo, ki generira entropično agresivne čustva prve in druge stopnje, mora ta energija nekam iti, in zdaj, če ne more izvažati v okolico, se pravi, da ne širi nemoči in sovraštva na druge, se pravi, da ni ekstrovertiran, kar se tiče destruktivnosti, potem mu ne preostane drugega, kot je v introvertirano destruktivnost, se pravi v samodestruktivnost oziroma avtoimunsko, iz katere se potem razvija avtoimunsko stanje. Ker ne more uničiti tistega, kar ga spravlja v nemoč in ga s tem uničuje, dejansko potem uničuje samega sebe in pride v tako stanje. In tukaj pač ta določena avtoimunska bolezen, sistemska skleroza, je pač ena od oblik avtoimunske bolezni, kjer oseba sistemsko, dejansko celostno uničuje samega sebe in energijo, s katero bi morala urejevati odnose in dvigovati odnose na višjo čustveno raven, ker zdaj višja, ko je čustvena raven, višja, ko je raven čustvene zrelosti v okolici, manjša verjetnost, da bo okolica hotela, da ste vi nemočni, ker pač osnova primerno visoke čustvene zrelosti, še posebej celostne čustvene zrelosti, se pravi povezave med telesom, podzavestjo in zavestjo, ker je cilj učenja AIQ pristopa, je ta, da ne dovoliš, da te drugi spravljajo v nemoč, ali pa da ne dovoli sebi, da druge spravljaš v nemoč. Zdaj, seveda, akutna nemoč, začasna, se vedno pojavlja, in tudi včasih spravljamo druge v nemoč, pa se tega ne zavedamo dovolj zgodaj, ampak nižje, ko imamo senzorno-motorno amnezijo pa odtujenost, prej začutimo, da nas nekdo spravlja v nemoč, ali pa da mi nekoga spravljamo v nemoč, in s tem lahko povečamo zavesten nadzor nad svojim vedenjem in dejanji ter spremenimo to, kar pomeni, da niti ne more priti do take situacije, da je nekdo v kronični nemoči, ali pa da smo mi v kronični nemoči, ker nas drugi spravljajo v njo. Torej, na ta način odpravimo glavni vzrok za samo destruktivno vedenje in s tem odpravimo glavni izvor energije za avtoimunsko bolezen. Ker če oseba proizvaja toliko več kolagena, da pride do pretirane zaraščenosti, pretirane zakrčenosti, povezanosti, se lahko samo vprašamo, kdo hoče to osebo raztrgati, kdo jo hoče, zakaj njegovo telo poskuša proizvesti več vezivnega tkiva, se pravi kolagen kot vezivno tkivo,
je tisto, ki nas drži skupaj in iz telesne reakcije, če bi šel brati ali pa razmišljati, kaj nam hoče telo take osebe povedati, bi prišel do sklepa, da ga očitno okolje želi raztrgati, želi razdeliti in se seveda na telesnem nivoju, ki ima zelo osnovne reakcije, ni sposobno nekih globokih abstraktnih razmišljanj in šahovskih potez, ampak deluje čisto pod neki, ajmo reči, zdravi kmečki pameti, je pač, če te nekdo hoče razdeliti ali raztrgati, boš naredil več veziva, boš bolj povezal stvari skupaj. Tako kot pač, če hočete nekaj narediti, da bo bolj trdno skupaj držalo, boste dali več stvari, ki to povezuje, ali več elastike, ali več lesa, ali recimo v beton boste dali armaturo noter in armatura veže beton skupaj in ga naredi močnejšega in ga je seveda težje razbiti ali razdeliti. In kolagen lahko brez težav dojamete kot armaturo v betonski steni in potem se je potrebno vprašati, zakaj ste že toliko dolg časa v takem stanju, da rabite pretirano armiranost samega sebe, ker potem seveda vodi v ekstremnih primerih v sistemsko sklerozo. In sprašujete za to, ali se lahko proces minimalizira ali odstrani. Minimalizira oziroma vpliva se na njega lahko z učenjem AIKU metode, sploh z dvigom čustvene zrelosti, ker začnete potem vedno z nižanjem senzorno-motorne amnezije pa utojenosti, začnete vedno bolj jasno videti, določiti in si upati pogledati, kaj vas to trga, hoče raztrgati, hoče razdeliti, hoče raztegniti. In bolj, ko boste to opazili, bolj boste lahko s čustvi delovali, da se ta praksa prekine, in bolj, ko boste lahko to prakso prekinjali ali pa omilili ali zmanjševali, manjša bo potreba, da bo vaše telo proizvajalo pretirane količine kolagena. Seveda, za avtoimunsko bolezen je osnovna potrebna stvar močen vir energije, nad katerim oseba nima primernega nadzora, in kronično sovraštvo, kronična nemoč in kronično sovraštvo je izvrsten vir in dovolj potenten vir, da lahko ustvari take močne vplive znotraj telesa, da se telesna struktura tako močno spremeni, da dobimo diagnozo avtoimunske bolezni. Tako da v takem primeru se vsekakor da z učenjem AIKU-ja in primerno potrpežljivostjo in zavedanjem, da ni dovolj, da delate vaje, ampak da so vaje namenjene tem, da bolj čutite sebe in se tudi sprijaznite s tem, da bolj kot čutite sebe, bolj boste občutili, kaj vse ni v redu v vas in okoli vas. To ne pomeni samo, da so drugi do vas slabi ali pa grozni ali pa takšni ali drugačni, ampak še težji je sprejeti spoznanje, da sami na podzavestnem nivoju s čustvi druge stopne ustvarjamo sami sebi mečemo polena pod noge, zaradi tega, ker smo pač v preteklosti ali pa naši predniki so bili navajeni, da je življenje težko, zahtevno in zelo redko lepo in zabavno. In danes imamo pa možnost imeti življenje veliko večkrat bolj zabavno, lahko in veselo, pa enostavno podzavest tega ne zastopi, ker je to nenormalno in narobe, v nasprotju s tradicijo, in potem sami sebi zakompliciramo življenje in si ga otežujemo, ker je zelo težko sprejeti, in to je tudi običajno glavni problem ljudi, ki se resno lotijo študiranja AIKU metode in dejansko želijo priti v globino situacij in problemov, zato da jih potem lahko postopoma odpravijo. Drugo vprašanje. Že dolgo let, torej 18 let, se mi solzi desno oko, včasih solze kar tečejo. Pred dobrimi 14 leti so mi na očesni kliniki operativno čistili in preblizgavali solzovod. Kirurg mi je takrat omenil, da se bo težava ponavljala. Težave imam konstantno. Če si masiram solzni mešiček, čutim, kako mi tekočina solze
steče po kanalu v grlo, to da že po nekaj minutah se solzenje očesa nadaljuje. Prosim vas za razlago po metodi AIQ in kako si lahko pomagam, če si sploh lahko. Tukaj sta dve stanji. Prvi je mašenje solzovoda, drugo pa pretirano solzenje desnega očesa. Desno oko v glavnem oziroma primarno izraža moško vedenje, moški vpliv, ker je povezan z levo hemisfero, leva možganska hemisfera oziroma polobla deluje po moškem principu, po moškem vplivu, se pravi je ozko usmerjena, sistematična, birokratska, kratkovidna in izjemno dobra v tem, da odreže od misli vse tisto, kar ji ne ustreza, kar ji ne paše, in sama po sebi je tudi zelo agresivna. Pravi, ljudje, ki recimo zaradi poškodb ali kapi izgubijo pravilno funkcijo desne hemisfere in primarno uporablja levo hemisfero, so običajno lahko zelo agresivni oziroma so čist preveč agresivni in tudi sama leva hemisfera ima to funkcijo, zato je tudi desno oko tisto, skozi katerega gre več agresivnih čustev, in ko nekoga pogledamo direkt v oči, gre skozi desno oko. Gre skozi desno oko jeza, bes, gnev in podobna čustva, ki so impulzivna, vroča čustva, agresivna čustva kot taka. In zdaj, če se osebi desno oko močno solzi, lahko iz telesne reakcije sklepamo, da je potrebno hladiti desno oko, da je prevroče, da je zaradi vročih, v narekovajih vročih čustev, se pravi močnih, toplih, agresivnih čustev, ki jih oseba z desnim očesom ne izraža, ker ne zna, ne sme, ne upa ali noče jasno s pogledom pokazati, kaj misli, kaj čuti, zakaj kaj jo moti, ovira, ogroža in omejuje, kaj jo dela nejevoljno, zakaj je razočarana, zakaj je izdana, zakaj je bila prevarana, izigrana, obtožena in podobno. To so vse stanja, ki sprožijo jezen, besen, gneven, protestirajoč ali maščevalen ali prezirljiv pogled, ki pa ga seveda, če ga jasno, avtentično izrazimo in pogledamo v oči nekom, ki ima na nas lahko močen vpliv ali pa smo od njega v celoti odvisni, bo tak pogled sprožil pri tej osebi, ki je pogled namenjen, lahko močno reakcijo in običajno negativno, ki bo seveda za posledico imela, da bomo mi, ki smo ga jezno pogledali ali besno pogledali, zaradi tega bili še v slabšem stanju in zaradi tega je pogosto z desnim očesom poskušamo pripreti, ga zapreti, ga omejiti, otežiti jasen pogled. Imamo desno oko lahko manjše, imamo desno oko lahko bolj pomaknjeno noter v globino, imamo bolj priprto ali pa se nam bolj solzi zaradi tega, da ga hladimo in zmanjšujemo možnost, da prevroče pogledamo nekoga in si s tem nakopljamo cel kup težav. Drug problem, to je pa zamašenje solzevoda, je pa logična posledica višje mišične zakrčenosti mišic na desni polovici obraza, se pravi še posebej pod desnim očesom, desno lice, ta predel okrog ustnic, kar pa spet kaže na to, da oseba z kronično zakrčenimi mišicami na desni strani obraza zmanjšuje ali onemogoča spontano in avtentično izražanje čustev po desni polovici obraza, ki je pa spet moška stran obraza, kjer v bistvu imamo bolj moška, agresivna, intenzivna čustva, ki spet na obrazu pokažejo, da nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, da nas nekdo jezi, da nas spravlja v bes, da nas spravlja v nemoč in seveda, če nočemo, da se na našem obrazu vidijo ta
čustvena stanja, ki jih lahko seveda potem tudi oseba, ki je to namenjeno, začuti in na njih odreagira. Zakrčimo mišice, da s tem v bistvu postavimo masko. In zdaj imeti masko na obrazu je do neke mere normalno in tudi potrebno, ko smo v javnosti ali pa ko se gibljamo med ljudmi, ki jih ne poznamo ali pa si z njimi nismo v nekih posebno dobrih odnosih. Če smo pa v domačem okolju med ljudmi, ki nas sprejemajo, razumejo in spoštujejo, potem pa seveda ta maska v večini primerov ni potrebna ali pa je neprimerna in takrat se v bistvu lahko obraz sprosti in na obrazu pokažemo tisto, kar čutimo v sebi. Se pravi, se nam to, kar imamo noter v trebušni votlini, v svojem trupu, v svojem bistvu pokaže tudi na obrazu, kar pa seveda lahko na domače vpliva na različne načine. In zdaj, če je potrebno bilo desno stran obraza zablokirati, omrtvičiti, dati v anestezijo, da se na njej ne vidijo moška čustva, moški vpliv ali pa da zmanjšate vpliv moških čustev in moškega vedenja na okolico, potem dvignete mišični tonus na desni strani obraza, višji mišični tonus pa v bistvu stisne tkivo in seveda tudi stisne solzevod, ki v bistvu se potem lahko rečemo zamaši, ne opravlja funkcijo in potem seveda solze ne stečejo v grlo, ampak v bistvu polzijo po očesu, po licu dol. Lahko tudi po drugi strani to dojamete, kot da je to, kar gledate in to, kar se vam dogaja, za zjokati na desni strani obraza z vidika moške funkcije. Zdaj, iz vprašanja ne morem razbrati, ali ste moškega ali ženskega spola, ker v bistvu je z ene strani pomembno, ker možno je tudi, če ste ženska, ker predvidevam, da ste sploh glede emojijev, ki ste jih pa na koncu dali, da pretirano morate uporabljati moško vedenje in moški vpliv zaradi določenih okoliščin, v katerih ste odraščali in imate zablokirano ali pa omejeno, imobilizirano levo stran telesa ter ženski vpliv, kar pol vodi v zlorabo in enostavno človek razvija alergijo na moško vedenje, oziroma ženska v tem primeru razvija alergijo na moško vedenje in je telo tudi s takim solzenjem samo iz enega očesa da vedeti, kaj ni v redu in kaj bi bilo potrebno spremeniti, da bi se to uredilo. Sprav, v vsakem primeru je problem z vidika AEQ-ja kronična zakrčenost obraza na desni strani, da blokirate ali pa zmanjšujete moč vašega moškega vpliva. Zdaj, zakaj poskušate to narediti, vam na osnovi vaših podatkov, ki ste jih dali, ne morem določiti. Take stvari je tudi potrebno pol dlje časa razmišljati o tem, spoznavati zakonitosti ter se postavljati v situacije, ko skozi AEQ vaje bolj jasno začutite, kako reagirate, kaj zlorabljate, kaj ne, ter potem postopoma lahko spremenite z dvigom čustvene zrelosti in urejenosti ter učinkovitosti, da ne potrebujete več blokirati agresivnega pogleda in potem tudi ni več potrebe po hlajenju z vidika solz in pride potem do tega, da imate več stvari bolj urejenih. Pogosto je pri strankah, ko so imele tako težavo, bila največja težava neurejen partnerski odnos, kjer ali je morala ženska obvladovati obe vlogi, tako moško kot žensko, ker je preobremenjenost in potem mora eno zablokirati, ali je bila pa zamenjana vloga, da je pač moški v partnerski zvezi imel žensko vlogo, ženska pa moško vlogo, kar pomeni, da oba zlorabljata svoje telo, ker ga ne uporabljata v skladu z strukturo.
In seveda, bolj ko so potem, bolj ko je do večjega izboljšanja partnerskega odnosa, ki je prišlo zaradi dviga čustvene zrelosti, bolj je to pozitivno vplivalo na zmanjševanje solzenja in postopno ureditev stanja. Še tretje vprašanje. Vaje izvajam približno 4 leta, vendar prvi 2 leti se je telo zelo upiralo tem vajam in me je vse skupaj odvračalo. Stisnila sem zobe in naslednji 2 leti začela izvajati vaje vsak drugi dan. Sedaj pa sem začela čutiti energijo, ki vi pravite potencialna energija po telesu. Najprej se naredi pritisk v medenici in me boli vse, vključno z nogami. Naslednji dan se zbudim s sproščeno medenico, vendar bolečo trebušno prepono. Čez nekaj dni se mi prepona sprosti in pride pritisk v glavo tako močno, da se mi od omotice na čase meša. Potem pa se mi zopet vse spusti nazaj v medenico in krog je sklenjen. Začela sem urejati odnose s starši, ker sem živela v iluziji, čeprav ni lahko. Zanima me, kaj se naredi s telesom v času močnega napada tesnobe oziroma občutek imam, kot da mi telo gori v notranjosti. Vsa energija v telesu mi naenkrat puhne iz medenice v glavo. To se mi dogaja predvsem pri spremembi dihanja, se pravi manj vdiha in več izdiha, po knjigi Dober dih. Prosila bi vas za malo pojasnil o dogajanju te energije v meni. Osnoven faktor, ki določa, koliko imamo potencialne energije v telesu, je vpliv okolja na naše telo, se pravi, kako okolje vpliva na našo notranjo uravnovešenost oziroma notranjo homeostazo. Bolj ko je okolje takšno, da na nas ne vpliva obremenjujoče, ampak da nam v bistvu olajšuje vzdrževanje določenega notranjega ravnovesja, nižjo potencialno energijo rabimo v telesu in takrat smo v bistvu v parasimpatičnem stanju. Se pravi, ko so stvari urejene, ko se počutimo varno, ko je primerna temperatura, ko imamo primerno količino hrane, vode in je okolje takšno, da nam olajšuje bivanje, takrat v bistvu avtonomen živčni sistem zmanjša mišično napetost, upočasni utrip, HRV se dvigne, vdihanje se upočasni in takrat gremo v parasimpatično stanje in v parasimpatičnem stanju je količina in raven mišične sproščenosti višja oziroma je mišična napetost manjša in manjša, ker mišična napetost manjša ustvarja življenjske energije in temu primerno je pol nižja potencialna energija v trebušni votlini, ker jo enostavno ne potrebujemo, ker so stvari urejene. Seveda, obratno se pa zgodi, ko se stvari niso več urejene oziroma se iz nekega ravnovesja, ki je bilo zadosti dobro za našo celoto, to ravnovesje začne podirati, se pravi, postajamo lačni, zgodi se nekaj, da recimo tako kot včeraj pride do močne nevihte s točo, par kilometrov stran, recimo v Krškem je naredil zelo veliko škodo in takrat seveda, ko si v takem stanju, tudi če si noter v stanovanju, pa se počutiš relativno varno, gledaš pa zunaj, kako ti toča uničuje pridelek, vrt ali razbija strešnike ali uničuje avto, takrat seveda greš, je vpliv okolja na tvoje telo izjemno negativno, počutiš se ogroženega in to seveda popolnoma upravičeno. Dogaja se ogromno stvari, ki te motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo in tudi zaveda se, da bo odprava posledic te vremenske ujme trajala dolg časa in stvari ne bojo dolg časa takšne, kot so bile ali pa nikoli več. Seveda takrat se aktivira simpatičen način delovanja avtonomnega živčnega sistema in to zelo močno in pride do diametralne, do kontrastne spremembe v primerjavi s prej. Pride do tega, da se mišična napetost močno poveča, zakrčenost mišic seveda temu primerno naredi telo bolj trdo, dihanje postane bolj kratko in bolj sunkovito, HRV se zniža, krvni tlak naraste, število srčnega utripa se dvigne,
In takrat v bistvu gremo v stanje bori se ali beži, in če se hočemo boriti ali bežati, potrebujemo določeno in to konkretno višjo raven potencialne energije v telesu, ker ta potencialna energija nam v bistvu omogoča, da lahko sploh nekaj naredimo. Pol kinetična energija, ki jo pa dobimo s potencialne, nam pa omogoča, da to, kar bi lahko naredili, tudi naredimo. In zdaj to stanje, ki ga vi opisujete, kaže na to, da je kljub temu, da že 4 leta se ukvarjate s tem, oziroma 2 leti, odkar ste bila na programu, še bolj močno ali pa bolj kvalitetno, je še zmeraj ogromno ali pa preveč stvari v vašem okolju, ki vas dejansko na telesno podzavestni ravni motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo. Jih je manj, kot jih je bilo, in to mislim, da kar precej, koliko poznam situacijo. Še zmeraj pa so, ne? In jasno je, da takrat se telo počuti ogroženo, napadeno in more zagotoviti dovolj visoko količino potencialne energije, da vam s tem nudi možnost neke grožnje, se pravi možnosti odziva, ker možnost odziva je že dostikrat zadost, da vas nekdo ne napade, če presodi, da ste sposobni proti napada ali pa da ste sposobni konkretne obrambe, se bo premislil in vas niti ne bo poskušal napadati. Zato recimo, če oseba dela ali živi v okolju, ki jo konstantno ogroža, ali pa se ukvarja z ljudmi, ki njenega dela ne spoštujejo ali ga pa poskušajo zlorabiti, in ima občutek, upravičen občutek, da tem ljudem, s katerimi je v stiku ali dela z njimi, ne more zaupati, je v konstantni pripravljenosti. In seveda ta konstantna pripravljenost zahteva konstantno povišano potencialno energijo, ki pa seveda potem se zaradi tega, ker delate vaje in se ukvarjate s tem sistematično, dosegate manjšo mišično zakrčenost, ali manjšo splošno ali pa povprečno mišično zakrčenost, se ta notranja napetost, ki je bila prej skozi ujeta v vašo notranjost in niti se ni izrazila, se zdaj izraža, in začutite to kot v bistvu neke vrste aktivacije varnostnega ventila, kjer se pretirana potencialna energija spremeni v kinetično in se premakne dejansko iz medenice proti glavi. In trebušna prepona najprej to nekaj časa drži, potem pa, ker izvajate dihalne module, recimo krajši vdih, dolgi, več izdiha, kar vodi v dejanja, zmanjšuje za blokado, ter povečuje spremembo potencialno v kinetično energijo, da se ta energija potem iz trebušne votline preko sproščene trebušne prepone prestavi v glavo, in prestavi se pa v glavo z namenom, da bi jo z očmi, z izrazom na obrazu ali z verbalnimi, z besedami, z pogovorom, z pisanjem na agresiven način se borili ali pa uredili, to, kar sem na začetku že danes razlagal, določeno situacijo, vi jo pa v bistvu še ne znate primerno uporabiti in jo izraziti na način, da dolgoročno oziroma trajno uredite določen odnos, v katerem se počutite, da mu ne morete zaupati, da je preveč nevarno, da je preveč tako nezanimivo, žalostno, ali pa da se počutite izdano ali pa podobno. In seveda ta energija potem, ker ne more iti ven, jo ne morete učinkovito ali pa je še ne znate dovolj učinkovito uporabiti za urejevanje teh odnosov, ali so pa odnosi, ki jih urejujete, zelo zahtevni in imajo dolgoletno tradicijo nemoči, da traja več let, da lahko se naučite in dosežete dovolj veliko inercijo pritiska, da se taki odnosi spremenijo, ker zavedati se morate, da tudi da okolici, ki živi v enakih podzavestnih vzorcih, nikakor ni v interesu, da nekdo pride in začne spreminjati stvari, ker s tem poruši tradicionalno urejenost, ki je bila dovolj dobra do zdaj. Zakaj je treba zdaj spreminjati stvari, pustite stvari tako, kot so bile, ne popravili, če ni pokvarjeno.
Problem pa, ki nastane tukaj, pa je, da zaradi senzorno-motorne iluzije ljudje mislijo, da niso stvari pokvarjene in jih potem tudi nočejo popravljati, ko pa skozi AEQ zmanjšajo senzorno-motorno amnezijo pa odtujenost ter znižajo senzorno-motorno iluzijo, se pa kar na lepem zavejo, da stvari niti približno niso delujoče, da jih ni treba popravljati, ampak da so lahko zelo pokvarjene in zelo potrebujejo popravljanje, samo noben pa noče popravljati. In danes sem bil tukaj pri enem serviserju za kosilnice in mi je pač pojamral, da nima kje dobiti serviserjev, ker noben noče popravljati stvari. Da bi bil serviser, ker biti serviser je taka zelo, lahko rečemo, nehvaležna vloga. Tudi sam sem bil prej serviser koles in nič ni lepega v tem, tako sploh dolgoročno, ker v bistvu konstantno popravljaš posledice napak ljudi in včasih smo eni in isti stranki 10-krat povedali, da ne to delati s kolesom, ker zaradi tega, ker to pač počne, se zgodi to, pa ni nič pomagalo. Enostavno je kronično ponavljal ene in iste napake in serviserji smo pa kronično popravljali ene in iste napake. Sicer izstaviš račun, ampak ne čutiš pa nekega posebnega zadovoljstva, ko nekom že 5. menja zračnico zaradi tega, ker je pozabil napumpati in se vozi po prazni gumi. In tudi vi, prav vem, kdo je postavil to vprašanje, se ukvarjate dejansko s servisiranjem in odpravo posledic napak ljudi, ki se skozi ponavljajo in pol se človek ne počuti dobro in je dostikrat jezen, sploh ker napake, ki jih vi upravljate, se tičejo živali in potem gledaš, kako žival trpi zaradi človeške kronične zaradi kroničnih napak, ki jih njegovi lastniki vede ali pa ne vede povzročajo in take stvari dejansko ti logično dvignejo ventil in dvignejo notranji pritisk, ker te to moti, ovira, ogroža in omejuje in se potem ponavljaš, ko pokvarjena plošča, pa se nič ne spremeni na boljše, tako da so ta sklenjen krog logičen, ne? In zdaj nadaljevanje dviga čustvene zrelosti, ki glede na to, v kakem stanju ste začeli to delati, traja več let, bo vedno bolj izboljšal, da boste bili vedno bolj sposobni spremeniti pristop ali pa najti način, kako bolj učinkovito delovati v poklicu in izven njega, ter s tem v bistvu bo te nepričakovane ali pa neželjene ga premika močne kinetične energije iz medenice v glavo vedno manj, oziroma ko že bo prišel, boste s primerno čustveno zrelostjo to kinetično energijo, ki pride v glavo, znali skozi pogled, izraz na obrazu in besede, ki jih boste izrazili, spremeniti v vpliv, ki bo spremenil razmišljanje osebe, ki ponavlja kronične napake in vas s tem spravlja v bes in se bo to počasi potem uredilo, ker bo potem seveda še povečalo sposobnost, da ste mehkejši pa zadovoljni s tem, ker najbolj je človek zadovoljen takrat, kadar nekaj naredi, pa je pol urejeno, da mu ni treba spet delati eno in isto stvar kar naprej. Ker to je distres, pravilno trajna ureditev nečesa, je pa eustres, lahko si malo pogooglate, kaj je eno pa kaj drugo, pa vam bo marsikaj bolj jasno. Toliko za danes od mene, imejte se lepo, bodite na hladnem, če se le da, pa se vidimo spet čez teden dni. Adijo.